Skupina svetnikov meni, da vračila vlagano javno telefonijo niso bila pravična. Treba bo pripraviti nov načrt za vrtec. V Trebnjem načrtujejo obnovo atletske steze. Dobar večer. V občini Kostanjevica na Krki se že 8 leto vleče zgodba z vračilom vlaganj v javno telekomunikacijsko omrežje. Na nedavni izredni seji je skupina 7 občinskih svetnikov zahtevala ustanovitev 5-članske delovne komisije za pregled izvedenih postopkov v zvezi s problematiko in takšen sklep tudi sprejela, a ga je župan zadržal, kot pravi, zaradi nezakonitosti. Občina je leta 2008 prejela prve zneske vračil, skupaj 1 160 000 evrov. Zakon, ki sem ga sam zelo neštetokrat prebral, govori v 6. členu, da bi občina morala deliti denar v sorazmerju v celosti za upravičence, ki so bili na seznamu, in sicer v roku 30 dni po prejemu denarja iz državnega pravonejstva oziroma na podlagi poravnave. Pri njih tako Rajar pa je 30 dni enako 7 letom. Mislim, da je bilo to v letu 2011, najprej na to pa v upravki v letu 2012 so prvič dobili upravičenci, ki jih je nekaj kar čez 500 prve predloge poravnal. Najprej pa si je občina od teh 1 160 000 evrov vzela cirka 80-85%, 15% je razdelila pa ljudem. Kot podarja Rajar, je občina dobivala napotke ministrstva glede upoštevanja sorazmerja in celote, zato so sledili številni popravki in sprememba odloka v 2012. A občina naj bi še vedno zadržala 76% denarja. Svetniki želijo, da zadeve pregledajo in jih razrešijo v korist občanov, zato so na seji imenovali komisijo. Izglasovali so komisijo, jaz sem dal na sklep po tem veto, ker to komisijo imenujem jaz kot župan, to je izključno pristojnosti župana. Petretič poudarja, da je zadeva v rokah sodišča v Ljubljani, zato do njegove odločitve ne more ukrepati, čeprav se vleče že skoraj 2 mandata. Tako da občina je bila sklepom ministrstva kaznovana lansko leto, občina se je potem pritožila na sodišče v Krškem in je dobila sodbo ugodno rešeno, tako da je občina ni v nobenem kazenskem postopku in da je bilo se to pravo razdeljeno. Zatem pa se je na to sodbo pritožilo ministrstvo, zato čakajo na odločitev višjega sodišča. Kot pravi Petretič, so doslej izplačali 261 000 evrov, od 1,16 milijona evrov pa je ostalo še slabih 236 000 evrov. Upravičencem sicer pripada še dobrih 27 000 evrov, odgovarjajo na občini. Ministrstvo za infrastrukturo je pripravilo prometno strategijo Republike Slovenije, ki bo jutri v javni obravnavi v državnem zboru. Sevniška občina ima na dokument tehtne pripombe, ki jih je župan Srečko Ocvirk ministrstvu že predstavil, oglasiti pa se namerava tudi na jutrišnji obravnavi prometne strategije. Promet je posledica gospodarskih in družbenih aktivnosti ali pa usmerjevalec. Kjer je promet zadovoljivo urejen, se razvija gospodarstvo, sicer pa okolje stagnira, pravi Ocvirk. Kot primer navaja podjetje Inko Skrmel, ki svoje velike izdelke s posebnim prevozom zelo težko spravi do avtoceste ali železnice. V Sevnici so osupli, ker prometna strategija nima izvedbenih rešitev za tretjo razvojno os v njenem osrednjem delu. V petek na javni obravnavi bom verjetno zopet ponovil stališče občine Sevnica, ki nekako tudi sovpada z Radečami in še katero drugih občin ob tej trasi tretje razvojne osi, da je urgentno, nujno potrebno reševati ne samo projektno, tudi izvedbeno najmanj propusten del med nekako Novim mestom in Celjem oziroma Sevnico in Celjem. Najbolj kritičen je odsek Boštanj Rimske Toplice, še posebej Zidani most. Gospodarstveniki občinske zahteve glede tretje osi podpirajo, stroka pa očitno ne, saj je zamenjala posledico z vzrokom. Je nekako ugotavljala, da na tem odseku ni prometa, nezavedajoč se, da na tem odseku od Celja do Sevnice in naprej proti Novemu mestu promet praktično ni mogoč zaradi tako zelo, zelo slabe infrastrukture. Enako se potrebo po boljši cesti trudijo dokazati Belokranjci. Sevniška občina v prometni strategiji države pogreša še obnovo železnice, saj bi morala država dati večji pomen povezljivosti različne vrste prometa, pravi Ocvirk.
V Šentjerneju že več kot desetletje čakajo nov vrtec. Če je bilo prejšnje občinsko vodstvo optimistično, spomnimo, da je nekdani župan Franc Hudoklin še pred iztekom mandata pričakoval gradbeno dovoljenje, pa bodo morali z županom Ratkom Luzarjem zadevo zastaviti na novo. Kot so ugotovili, namreč projekt oddan na upravno enoto ni bil usklajen z občinskim podrobnim prostorskim načrtom. Zato bo moral občinski svet sprejeti nov OPPN in pripraviti novo dokumentacijo za vrtec. Možni sta sicer dve različici, če bi... Se lotili projekta iz leta 2012, to je bil obstoječi vrtec, bi sam podaljšal na eni in na drugi strani, ampak to ni dobra rešitev, zaradi tega se je šlo v boljšo rešitev, pravzaprav večji vrtec, ker naše potrebe so večje. Tega pa ni dovoljeval prvotni OPPN, zato so prišli do stanja, v kakršnem so danes. Tako bodo vnovič preverili, kakšen vrtec potrebujejo za nadaljnih 20 let. Mi bomo šli verjetno v nov OPPN in to bo trajalo najmanj enega pol leta. Če bomo letos vso dokumentacijo pridobili, bi nekje mogoče v 2016 se lotili tega projekta. Denarja za ta hip ni, a ko je župan preveril, koliko stanejo ogrevanje zdajšnjega vrtca in drugi stroški, je ugotovil, da bi z njihovim zmanjšanjem lahko v 10 do 15 letih bistveno prispevali k financiranju novega vrtca. Luzar meni, da bo treba... Zasebno javno partnerstvo, eno podjetje, ki bi to zgradilo vrtec in nam dalo na odlog plačila za mogoče 10 ali pa 15 let in bi bila ta zgodba realna. Gre za večmilijonsko naložbo, ki pa je nujna, poudarjajo v vrtcu. Pogrešamo telovadnico, nimamo primernega prostora, kjer bi lahko telovadili. Izkoriščamo prostor, trin kabinet, vendar premalo krat imamo na razpolago. Vsekakor bi potrebovali... En večji prostor za skupne dejavnosti, telovadnica in pa dodatni prostori za didaktična sredstva, se pravi neke kabinete in podobne stvari. Po prvotnem načrtu naj bi pridobili 10 oddelkov in telovadnico. V občini Trebnje računajo na sredstva Fundacije za šport za obnovo in ureditev atletske steze v športnem parku Trebnje. Tako so se prijavili na razpis za sofinanciranje projektov vrednih do 60 tisočakov. Predpogoj za prijavo pa je bil izdelan dokument identifikacije investicijskega projekta. Ureditev atletske steze je nujna, se strinjajo v Trebnjem. Rekreativni tekači namreč nimajo trim steze, osnovnošolci pa prav na zdajšnji atletski stezi preverjajo, kako hitri so. Zato bi z urejeno stezo zagotovili osnovne razmere za tek po urejeni površini, tako za šolske potrebe, kot za ljubitelje tega športa. Ta projekt je razdeljen v dve faze in sicer v pripravljalna dela, ki jih naj bi preko transferjev izvedla osnovna šola, in drugi del, kjer naj bi izvedel pravzaprav projekt tartana, to se pravi namestitev tega tartana. Asfaltiranje in položitev tartana po 120 metrov dolgi atletski stezi in krožni stezi na 200 metrov šestimi progami sta ocenjena na okrog 62 tisočakov, kar v času, ko občine ne vedo, koliko denarja bodo dobile od države, ni ravno zanemerljiv znesek. Zato računajo na sofinanciranje Fundacije za šport. A tudi, če jim na tem razpisu ne bo uspelo, bo projekt prišel na vrsto, zagotavlja župan. Če bomo na kakšnem razpisu uspešni, to se pravi v toku leta 2015, bomo to tudi naredili. V nasprotnem primeru bomo mogli pa v lastni žep seščin te zadeve tudi poštimati. Obnove je sicer potreben v športni park, ki predstavlja edino rekreacijsko površino v mestu. Lani so uredili novo nogometno igrišče v velikosti 1820 kvadratnih metrov z ograjeno umetno travo. Poskrbeli so tudi za zaščitni ograji in uredili javno razsvetljavo. Športni park sicer vključuje še asfaltirano košarkarsko igrišče v velikosti 364 kvadratnih metrov in zaletišče za skok v daljino z doskočiščem. Že lani je začela veljati nova zakonodaja za cepljenje psov proti steklini. To ostaja obvezno, lahko pa se spremeni njegova dinamika. Steklina je ena najstarejših poznanih kužnih bolezni živali, ki se prenaša tudi na človeka. Preprečujemo jo lahko s preventivnim cepljenjem psov. Ti morajo biti prvič cepljeni med 12. in 16. tednom starosti. Drugo in tretje cepljenje pa je treba opraviti v presledkih do 12 mesecev od zadnjega cepljenja, vendar dve zaporedni cepljenji ne smeta biti opravljeni v istem koledarskem letu.
Četrtič pa psa v veterini Novo mesto cepijo s cepivom, ki deluje več kot eno leto. V naših konkretnih situacijah se to naredi na 3 leta. Recimo, če je bil pes cepljen 2014, se ga potem cepi 2017. Glavni rezervoar virusa je lisica, zadnji primer stekline pri psu pa pri nas sicer beležimo leta 1950. Cepljenje proti steklini se izvaja vsako pomlad, odzivi na cepljenje so ugodni, ljudje pridejo z svojimi psi, lahko se cepi pa seveda tudi na ambulanti. Lastnike, ki imajo rok za cepljenje psa v letu 2015 na Republiški upravi za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin opozarjajo, da morajo cepljenje zagotoviti do datuma, navedenega v potnem listu. In res se držimo tega pravila, da jo cepimo vsako leto. Tudi živimo v nadeželi, v takem območju, kjer so prisotne tako rekoč lisice, ki so zelo znane prinašalke tega virusa in tako da mi se res držimo tega. Poleg cepljenja proti steklini dobi vsak lastnik psa pri cepljenju še zdravilo za odpravljanje notranjih zajedavcev. V zadnjih 5-6 letih se na romskem področju ni delalo, kot bi se moralo, ugotavlja novomeški občinski svetnik in predstavnik Romov v Šmihelu Bojan Tudija. Zato je že pred časom dal pobudo za ustanovitev društva, s katerim bi prek Zveze Romov Slovenije uveljavljali svoje pravice. A ne le pravice, z Romi se bodo pogovarjali tudi o obveznostih. Romom ne smemo le dajati, ampak morajo tudi vračati, poudarja ustanovitelj društva Opre Roma. In v našem društvu niso Romi samo iz romskega naselja Šmihel, ampak so iz Brezja, iz Otoca, imamo še odprto, tako da se lahko tudi drugi priključijo. Zelo pomembno je pa to, da so vsi ti ljudi, ki so v tem društvu, imajo neki interes za izboljšanje položaja Romov. V društvu so tudi 4 neromi. Vsi bodo delovali s ciljem izšolati Rome. Zato imamo strokovnjakino, ki je bila na bršljinski šoli več let učiteljica z romskimi otroki. Tukaj bomo iskali rešitev s tistimi družinami, ki imajo težave pri svojih otroki, da ne morajo nadaljevati šolo. Največ romskih otrok namreč obstane v 5. ali 6. razredu osnovne šole. Odkriti morajo, zakaj ni preboja, dodaja Tudija, in jim pomagati pri premagovanju ovir. V letošnjem državnem košarkarskem prvenstvu smo priča tudi prvemu dolenskemu derbiju v prvi ligi, in sicer med novomeško Krko in Grosbasketom iz Grosupljega. V Novem mestu je tokrat 64-55 slavila domača Krka. Začetek srečanja sicer ni napovedoval takega razpleta, saj so gostje iz Grosupljega povedli z 20-6. Z delnim izidom 35-11 pa so krkaši postavili stvari na svoje mesto. Menjali smo par igralcev, prišli so na odsveži, stisnili smo obrambi, mislim, da smo v 6 minutah druge četrtine dobili samo 3 točke. Pa smo se lahko tudi približali napadu, pa se nam je nekako odprlo. Ko igraš pred državnemu prvaku, si neobremenjen, sprošen in to smo mi bili. In smo odprli tekmo kot smo jo, potem je Krka jasno dala višjo predstavo, vseeno gre za Aba ligaša in ni enostavno igrati proti Aba ligašu. Nimamo mi veliki igralcev na tem nivoju. Za krkaše je bila ta zmaga dobrodošla tudi v luči sobotne tekme v ligi ABA proti Igokej. Ja, imamo za sabo slab niz, pa sigurno hočemo prekiniti ta niz porazov. Mislim, da smo rabili to tekmo, no, da se nekako dvignemo, tako da upam, da bomo dali vse od sebe, pa da se nam tudi nekako nasmehne sreča še v soboto. Grosupeljčani so 7 zmagami v 11 srečanjih prijetno presenečenje letošnje sezone. Imamo samo enega tujca, v bistvu samo enega igralca, ki spi in živi v Grosuplju in v klub to plačuje, vsi ostali so iz Grosuplja ali okolice. Na to smo stavili eno lepo selekcijo fantov, ki je predvsem karakterno zelo močna, ki rada trenira. Gremo iz tekme v tekmo in videli bomo, kam nas to pripelje, je še dodal Hojč. Toliko za danes, z vami bomo spet jutri 15 pred 19. Lep večer.